punce, hej la, dobrodošli na kanalu Evina Lepotilnica. Današnji video bo ful zanimiv, namreč pokazala ti bom 10 trikov, 10 nasvetov, kako v sekundi izgledati bolj suha in skriti vse te karantenske kile, brez da bi obiskala gym ali pa telovadbo. To sicer ni priporočljivo, to moram posebej pač poudariti, vse je zaželeno, da se športaš, da se pač rekreiraš, ampak hej, bili smo eno leto zaprti, dobesedno in kaj čas drugega kot jaz, pa čokolade, pa čipsi, pa mafni, pa bomboni, ni da ni in zdaj pred poletjem se vse to pač pozna, a ne, kar pa ne bi radi. Tako da sem jaz dala na kup 10 nasvetov in danes bom s tabo delila vse te trike, s katerimi boš dejansko zgledala bolj suha. Tako da, če te zanima, kateri to so, potem glej tja ali pa tja, video naprej. Ok, zdaj pri prvem nasvetu lahko izviram kar iz sebe in svojega današnjega outfita. Zdaj, če takole ostanem in ti dobesedno pokažem, jaz imam recimo že od majhnega zelo izrazite boke. Pač tale del pri meni me vedno tako zalije oziroma se mi tukaj ta koža ali celulita ali pač ta masa maščoba najbolj pozna. In zdaj takole z eno tako dolgo jopco jaz na zelo eleganten način lahko to skrijem in se v bistvu ne bi, da bi bilo tukaj kaj odvečnega, tako da dolge jopce so zakon, lahko je pa čist do dol, lahko je samo tlele, da prekrije boke in najlepš od vsega je to, da barva ni pomembna, lahko je črna, lahko je roza, lahko je pač bilo kjere barve, važno je, da takole sega čez boke. Pri nasvetu številka 2 tudi lahko sklepam poseb in nasvet velja lahko tudi za vas, tiste, ki imate mogoče stegna bolj močna. Jaz sem recimo bolj majhna, 162 cm, imam pa noge take, nimam tiste suhe Instagram noge, ampak tako, pač kot sem rekla, tukaj je masa. In zdaj za mene recimo ne pride v poštev kratke hlače. Jaz s kratkimi hlačami še poudarjam svoje noge in ne zgleda dobro, a ne? Isto velja recimo za tiste kapri hlače, sicer imam en zelo zelo lep adidas kompletek, ampak se mi zdi, da na moj tip postave tu najbolj ne paše. In isto velja zate, če si recimo tukaj v bokih bolj poudarjena, ti kratke hlače definitivno ne bi svetovala. In tukaj so potem že pri tretjem nasvetu, kaj pa torej nositi, a ne? Poleti, ko je vroče, kaj čez drugega obleči kot kratke hlače, imam rešitev, torej minika tudi odpade, so pa ena super rešitev dolge obleke. Dolge obleke te pa tako optično podaljšajo, ker nekako raztegnajo te, zame plus tudi zato, ker zgledam večja in kadre imam torej na izbiro ali kratke hlače ali obleko, večerno eno tako luškano, nima veze, jaz bom vedno zbrala obleko, ker na moj tip postave zgleda pač ful boljš. A, pa tukaj bi rada poudarila še eno stvar in sicer. Dolge obleke, lahko ti pade do gležnja, lahko pa gre čez gležen. Zdaj, kaj bo zbrala nekako odvisno od tebe. Če imaš spodnji del oziroma tale gleženčok tak tanek in bi ga rada nekako pokazala, je zelo fino, da obleka sega mal oziroma nad gležen, ker v bistvu bo potem ta tvoja tanka noga oziroma ta tvoj tanek gležen gledal ven in te optično naredil bolj suho. Če imaš tale spodnji del pa bolj izrazit, bolj močen, pa poskrb oziroma naj bo ta obleka čez svoje gležnje, zato ker boš v bistvu potem skrila ta močen del in boš kot celota videti bolj suha, kar pa hočemo. Še en zlat nasvet, ki definitivno ga velja upoštevati in boš na primeru dejansko videla, koliko dejansko drži in sicer je navadna majčka. Jaz imam recimo danes navadno belo majco, ok, tukaj ima pač neke čipke, ampak dobro, to nima veze. In tale majca je na črko U. Ampak, če bi jaz zdaj izbrala majčko, lahko tudi čist navadno belo, moram pa brskati, če imam doma, če ne bom izbrala eno z V izrezom, je pa situacija totalno drugačna. Na eni strani imamo torej mene v tej majčki z U izrezom, na drugi strani V izrez. In z V izrezom boš videti ful bolj vitka, tako da če bi rada zgledala tukaj ožja, ti definitivno priporočam to in ne to. Enkrat sem sicer en tak podoben video že naredila in tudi tam sem vključila nasvet o črni barvi. Zdaj za črno barvo je itak značilno, da te naredi bolj vitkega, tako da če pač imaš problem z odvečnimi kilogrami, definitivno ti predlagam črno barvo. Tukaj bi izpostavila še eno stvar in sicer zelo nazorno lahko to nekako ti prikažem s fotografijo. Na eni strani je črna majčka in so kavbojke, na drugi strani je pa črna majčka in črne kavbojke. In ker je cela v črnem, torej all in black,
se celota zlije, jo podaljša in naredi bolj suho. Na drugi strani pa vidimo, da v bistvu kavbojke naredijo en tak presek in se zelo v bistvu loči zgornji in spodnji del. Tako da še dodatno boš kilograme skrila, če se boš enostavno oblekla cela, dobesedno od glave do pet v črno. Zdaj, ker smo načeli glih temo hlače, črne, črn styling, bi pa tukaj podala še en nasvet in sicer zame osebno so visoke hlače zakon. Tele moje niso visoke, so pa malenkost više. Imam ene črne, ki segajo do sem in pri meni je to ful dobro, zato ker tukaj, jaz sem tipična ta peščena ura, tale oblika postave, tako se pač razlikuje, si ne vem, avokado, hruška, jaz sem recimo peščena ura in tale del imam jaz tukaj zelo pač tak bolj izrazit, bolj suh, a ne? In recimo visoke hlače, če jih jaz dam do sem, segajo ravno do tega dela, kjer sem jaz najožja in tudi sicer bi si upala trdi, da velika večina žensk tukaj je saj tako malenkost na noter in zato so v bistvu te visoke hlače zakon, ker segajo do tlele nekje, ti potem da samo neko majčko in te tle naredi bolj suho, te stisne in tvoja postava bo enostavno na pogled spet gledala bolj vitka. Pas. Ne moram poudariti, koliko jaz obožujem pasove. Pa ne tele, ok, se tudi te so v redu za nahlače, meni je to v bistvu bolj kot nek modni dodatek, se pas je modni dodatek, ampak je pa lahko tudi zelo super trik, kako res gledaš bolj vitka, kar je danes torej tematika videa, pa noče nobenega nobačnega sporočila podati, lepa si točno tako, kot si, vem pa, da so manjši triki, s katerimi se ženska torej lahko veliko boljš počuti. In tele imamo en tipičen primer, imamo navadno klasično oblekco ali pa majčko, pač po želji, kar imaš doma. Na drugi strani ista torej majčka oblekca, s tem da, če na eni strani dodam pas, glej čarovnijo, tako izgledaš bolj vitka. Enostavno te ful zdoža, poudar tale tvoj pas in lahko je pač bilo kjere barve, oblike, pasov imaš res malo more in če ga boš dala sem, boš tudi v bistvu naredila eno tako zelo lepo dimenzijo tvojega telesa in zgledala bolj vitka. Moram omeniti tudi pete. To verjetno si že slišala, da te pete optične tudi podaljšajo. Eno je, da enostavno tvoja drža iz tega se prelevi takoj v neko tako fino damo. Druga stvar pa, lani je bil nor trend te prozorne pete. Jaz si sicer za čuda nisem omislila nobenih, ne vem, nekak, oziroma predlani, lani je bila pandemija, lani nič ni bilo moderno, predlani, jaz jih nisem kupila, mogoče mi je zdaj malo žal, ampak za vsej še čas. Skratka, pete, ne samo, da bo tvoja drža videti bolj pokončna in bo zato izgledala bolj vitka, tudi tvoje noge bo podaljšala. Tukaj je še en trikec. Poleg črnih, ki so nekako obvezna oprema v tvoji omari, zakaj, ker pač pašejo res na vse in ne glede na kjero oblekco imaš, te črne pete vedno rešijo. Zdaj pa te prozorne, ki sem jih preomenila, torej prozorne so bile zelo moderne, ali pa kožne, to pa so odlična rešitev za dodatno podaljšanje tvoje noge. Zdaj, če imaš ti klasične črne, tudi ok, nič narobe, s tem ta prozorna ali pa kožna se bo pa kar tako zlila s tvojo nogo in jo podaljšala. To recimo ful obožujem Kardashianke, ki mi je sicer zelo majhna, ne vem, če veste, ampak ona recimo zelo prisega na te kožne, neke prozorne pete, zato ker je podaljšek tvoje noge, tvoja noga zgleda daljša in posledično ti bolj vitka. Naslednji svet je idealen za zdaj. Zakaj? Ker prihaja sezona jaken. Zdaj jakna, kako z jakno zgledati bolj vitek? Preprosto. Vzemaš oziroma oblečeš neke hlače, lahko so s visokim pasom, lahko so tudi malenkost naven in če boš to pokombinirala, pazi, skratko jakno bo idealno. Zakaj? Zato, ker bo v bistvu ustvarjena ta iluzija, da si večji. Tako da, dolge hlače, kratka jakna in si perfect oziroma ready to go. Ok, pa imam pa tukaj še en zlata vreden nasvet in tudi v bistvu ga je na nek način kar v izi upoštevati. Skratka, vem, da so leto zelo moderni ananasi, pike, ptiči, ne vem kakšne vse črte, ne vem kakšni vsi potiski, ampak je dejstvo, da če boš bila oblečena v enobarvna oblačila, vzemba za primer, ne vem, roza ali pa vzemba za primer rdečo, bilo torej kakšna, pa bo zgledala bolj vitka. Torej,
Vse ti neki dodatki na majici, razne, ne vem, črte, vzorci, ni da ni, te pomanjša, naredijo širšega, kar pa nočemo. In če se boš oblekla v eno barvo, ne samo da bo izgledala ful bolj elegantna in šik, zame to tudi tak mal, kako bi rekla, bolj prefinjen, bolj dragocen videz, posledično bo izgledala tudi bolj vitka, tako da enobarvna oblačila so zakon. In to je to, to je mojih 10 nasvetov, kratko, sladko, ampak definitivno učinkovita. Zapiš mi spodaj v komentar, če boš kakšen moj nasvet upoštevala ali pa če mogoče si za njega že veta, ali pa celo, če imaš ti kakšen trik in ti kakšen nasvet, kako v bistvu skriješ kakšen kilogram in bi ga rada zaupala vsem nam. To je to, drage moje lepotice, se gledamo v naslednjem videu, poljubčki, rada vas imam in čau, čau!